Kakšno je vaše mnenje, kakšne so izkušnje v zvezi z seks turizmom na Tajskem? O tem sem se govoril tukaj 2 ure, ne? Tako da zdaj težko se povzamem v kakšnem stavku. Moj prvi nasvet je bil, da tisti, ki iščejo potovanje, namenjeno seks turizmu, ne se Tajske kar lepo izognejo. Skratka, moj nasvet je bil tisti, ki res hočejo neka mit, da bodo seksali, ne izberejo destinacije, kot so Brazilija, Haiti, Dominikanska, Kuba. Na Tajsko ne pohodijo predvsem tisti, ki... ki imajo rajši erotiko, ljubljene, kot pa sam seks, naprimer. Ne? Jaz bi temu rekel, če že povežemo to s turizmom, bi rekel, ne vem, erotični turizem bi mi bilo bližje, ne? Zaradi tega, ker se mi zdi, da Tajska, kljub temu, da jo dajo na prvo mesto, ampak ni tipična seks turistična destinacija, ni najboljša seks turistična destinacija. Ravno to sem danes poskušal te študentam tukaj povedati, da ne hodijo tja zaradi tega ali pa samo zaradi tega, ampak da ne poskušajo dojeti ta njihov odnos do spolnosti, do seksa na en svoj vrsten način in da to je tisto, kar je mogoče bolj zanimivo kot seks turizem. Ne. Do tak čutite nek poseben odnos, zakaj je to tak, zakaj se vračate? Mislim, da bi vsak mogel poskušati enkrat Tajsko in bi vedel, zakaj te Tajska navda z eno posebno čustveno toplino, zakaj te rešir, zakaj si ti v srce usidra, ne pa kam drugam. So države, ki se ti usidrajo v jajca, če se tako izrazim, so države, ki se ti usidrajo želodec, so države, ki se ti usidrajo še nekakšno mesto, Tajska se ti usidrajo srce in tisti, ki ima srce takšno, da se mu Tajska lahko usidra, tisti bo prokleto dobro vedel, zakaj se tega vračati in zakaj je Tajska nekaj toliko zelo posebenega. Ne? Glede na to, da ste svetovljan na tem seks področju, me zanima samo to, kam bi pa uvrstili Slovenke? Prvič nisem svetovljan na seks področju, drugi spoh ne vem, kaj ne bi to pomenilo. Jaz sem večkrat že rekel, da ni lepših in boljših punc, kot so Slovenke. Kjerkoli ženske na svetu spoznaš, pa ne gre za evropejke ali pa različne evropejke, za američanke sploh, kubanke, brazilke, latinoameričanke ali končni fazi tudi tajke, jaz mislim, da imamo slovenski moški blazno srečo s puncami. No. Jaz mislim, da in kar se tiče zunanjega izgleda, in kar se tiče njihovih biti, ženstvenosti, karizme, da ne rečem gracioznosti, ki mi je tukaj še najbolj pomembna, imamo Slovenci izjemno srečo. Pejte, sprehodite se po Čopovi Ljubljani ali pa po Maestrovi ulici v Mariboru, pa boste videli, da nikjer ne boste najdeli toliko veliko koncentracijo res slušnih in lepih punc kot pa nas v Sloveniji. Pač moje mnenje, verjetno se kdo ne bo strinil, ampak jaz res mislim tako.